No, najprej začetka lep pozdrav, čast mi je, zadovoljstvo, da lahko najavim javno predstavitev še ene letos naše že šeste knjižne novosti, ki smo jo izdali v Zvezi katoliških sever. Tokrat bomo predstavili zbornik 30. obletnica akcije Sever in 25 let delovanja Združenja Sever. Obe obletnici smo s ponosom obeleževali v letu 2019. Lep pozdrav vsem, ki ste se odzvali našemu povabilu in seveda dobrodošli. Našemu povabilu se je prijazno odzvali tudi, so se prijazno odzvali tudi v mestni občini Ljubljana in nam omogočili izvedbo današnjega dogodka v tej dvorani, kjer smo pred dvemi leti z okroglo mizo obeležili ravno to našo 30. obletnico. Takrat smo se usmerili bolj na 25. marec, se pravi na tisti drugi napovedan termin za izvedbo mitinga, ki je bil že takrat odpovedan in potem so sledile priprave za 1. decembra. Posebna zahvala gre tudi Slovenski vojski, ki nam je omogočila sodelovanje kvintirta orkestra Slovenske vojske, da nas bodo z glasbo uvedli v današnji dogodek in nam zaigrali nekaj skladb svojega bogatega glasbenega repertoarja. Pa predlagam, da jih kar prisluhnemo na začetku. Thank you.
Hvala lepa. Kvintet orkestra Slovenske vojske. Z nami so, oziroma igrali so nam, Anja Plovnik-Vrbes, Katja Vihtar, Matic Najc-Kreča, Evi Bizjak in Katarina Kroflič. Zdravljajo sem ta aplaus, pregrali so nam pa hajto divertimento v treh stavkih. Mislim, da je bilo tako poslušen. Hvala lepa, pa še kdaj. Zdaj bomo pa dobili, da grejo, da nam ne bodo predpisali še kaj. Na dvore, tako kot nam zadnje čase, to počnejo v policiji in nam zaračunavajo sodelovanje v Slovenskega orkestra in tako naprej. Ampak drugi čas je tudi v Čage in to pa je kar minilo. Še prej na začetku sem povedal, da smo zelo veseli, da nam mestna občina v takih primerih razen vedno rada priskoči na pomoč. In z nami je danes tudi podžupan gospod Crnek, to bi ga prosil za nekaj uvodnih besed. Hvala lepa. Najprej seveda kot vedno dobrodošli v naši mestni hiši in čestitke dr. Času v imenu našega župana, gospoda Jankovića. Včasih smo se učili, da je v življenju potrebno narediti tri stvari, ki ne bi ostale za nami. Ena stvar, da pač poskrbimo za naš naraščaj, druga je, da posadimo drevo in tretja, da napišemo knjigo. Zdaj, dr. Čas je napišel za nekaj knjig, tako da mogoče ta naboči samo za njega ostala, ampak mislim, da je pomembno, da ta knjiga govori o tem, kaj je ostalo pravzaprav za večino vas, za vami tukaj, ki ste prispevali k temu, kar se je zgodilo pred tolikimi leti in ste danes tukaj in da bo to lahko tudi napotnica, napotilo, osveščanje za naprej za vse mlajše, ki prihajajo, da bodo mogoče znali ceniti tisto, v katerem zdaj živijo in da ne bo nekih pomislekov in prisvajan z drugih strani, kaj kdo naredil, ampak da je to jasno napisano in da se to upošteva. Ker to, kar se danes tu dogaja, verjetno, če bi več ljudi vedelo, kaj bo takrat potrebno narediti, da smo tukaj, ker smo in mogoče danes na drug način delovali vsi skupaj kot družba. Zato, dr. Čas, hvala za to, ker tudi, ko pogledaš ta knjiga, je zelo drobna tisto, se pravi, malo debelejša, večji tist bilo še debelejša in je dejansko en pomnik stvari, ki so se dogajale in ki nam bojo v greku opomin, v sklednanje ali pa tudi dober napotek za naprej, če bo tistega, ki bi to radilo, tudi to zanimalo. Se upravičujem, ker sem danes malo bolj športna, smo imeli take dejavnosti, ampak z dr. Časom sva se spoznala v športnih vodah, sodelovala in ponosna sem, da sem lahko njegov sodelovec, ker vem, da je poln elana, da je poln znanja, poln modrosti in da verjetno lahko pričakujemo še kakšno knjigo z njegovega peresa, izpod peresa in vedno dobrodošli v naši mestni hiši, ker smo ponosni, lahko mi tudi mogoče en kamenček predamo tem, da vaše ustvarjanje vidi ljud sveta in da skupaj povemo ljudem, kaj se je pripravljal in da tudi Ljubljana je bila del tega in da tudi v nadaljevanju bo. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Podvarov. Dažem prej, nisem hodil v začetku navajati, pozdravljati vse, ko je mesto, pa kot je dobro, da se postavijo tudi nekatere imenjene goste, ki so danes z nami. Z nami je gospod Šefic iz urada predsednika, pa je predsednik Zveze društev vojnih invalidov Slovenije, pa je predsednik Ljubljanskega otočnega združenja veteranov, pa predstavnik orkestra Slovenske vojske. In ne nazadnje, še posebej lep pozdrav tudi obema recenzentoma knjige in bi jaz kar prepustil zdaj besedo vsem trem, povabo dr. Časa, dr. Marcu Joga in pa gospoda Podbregarja, da se predstavljajo za delovno komisijo in gremo na predstavitev knjige. Thank you.
najlepša hvala za to uvodno predstavitev in najavo, da bomo danes mi te tukaj spregovorili zvezi z to knjigo 30. obletnica akcije Sever in 25 let delovanja Združenja Sever. Jaz sem zelo ponosen in vesel, da sta recenzijo opravila zaslužna profesorca Maca Jogan in pa prednji profesor Kristjan Podbregar. Jaz mislim, da oba poznate danes tudi dve pametne sugestije, tako da je knjiga v nadaljevanju tudi uspela, pa postala boljša, če lahko tako rečem. Tudi jaz vse skupaj lepo pozdravljam. Ta knjiga je nastajala kar lep čas, gre za knjigo, ki predstavlja akcijo Sever iz vseh zornih kotov, se pravi, kako je bila sprejeta medijsko, kako je oblast imela pogled do te akcije Sever, kaj je oblast naredila v času, ko smo se pripravljali na preprečitev mitinga. Seveda vse, kar smo mi zorbani za notranje zadeve storili, kar je storila takratna Mirica ob tem mitingu. Moram reči, da danes je bil kar aktivno, enostavno se nisem mogel prej nacionalni televiziji, POP, TV, pa dnevni, vsi me napadajo okrog tega, kar se je včeraj dogajalo. Tako da sem lahko rekel, ne, da smo pred dvema dnevoma tudi uporabili 9. člen sedanjega zakona, tako da smo mi 12. člen pred 32. leti, ne, da mi smo takrat ta člen uporabili zaradi tega, da smo preprečili miting resnice, ki je imel namen zavreti demokracijo pri nas na začetek razvoja teh demokratičnih procesov. Zato smo to storili. Zdaj po 32 letih pa smo približno tako odredbo sprejeli za to, da nekako zaustavljamo tiste ljudi, ki pač imajo možnosti, kako drugače izraziti svoje mnenje in pač to počnejo naprav tesi. Zdaj, jaz same akcije seveda ne bi opisoval. Veliko smo govorili, ko vas pogledam, vem, da se to zelo dobro poznate. Zdaj drugo, kar ta knjiga tudi zajema, je ta 20. obletnica akcije Sever. Mislim, da je takrat tista 20. obletnica akcije Sever v resnici na plan prenesla v pisni obliki, z samoproslavo, z takratnim posvetom, seveda, da so tudi drugi spoznali, kako pomembna je bila ta akcija. Nikoli ne bom pozabil, kar je rekel naš stanovnik, oče slovenskega naroda, ko je na tem posvetu rekel, da akcija Sever ni nič manj pomembna kot narodno-osvobodilna borba in kot vojna za samostojno Slovenijo. S tem je seveda veliko povedal, bil je takrat predsednik predsedstva in je bil v neprestani povezavi z vsemi odgovornimi v Sloveniji, ki so potem, kar se je potem tudi zaključilo z to uspešno akcijo Sever. Tako da, toliko mogoče o akciji Sever v 20. obletnici. Tudi ta knjiga to 20. obletnico seveda na nek način predstavi in pa je povzetek noter tudi vseh tistih, ki ste imeli takrat referat na posvetovanju, tudi govor takratnega predsednika države, ki je imel tudi zelo pomemben govor. Moram pa povedati, da sem eno poglavje namenil tudi pokojnemu takratnemu republiškemu sekretarju Tomažu Erku, ker mislim, da si to zasluži. To sem tudi v neki priliki, ko mi je bivši predsednik Irk rekel, da bi bilo prav še kdaj o njemu kaj napisati. Sam sem imel takrat tudi mogoče malo slabe vesti, pa sem mu enkrat v priliki rekel, ne vem, ali sem to prav, ko smo takrat prav naredili to zadevo, ko smo na vašo pobudo dali tudi ta predlog, rekel, poglej, če bi še enkrat se odložil, bi mu dal zlato. Tako da, mislim, da sem namenil v knjigi Tomaža Erko 36 strani, tako da boste tako tudi videli nekatere stvari, nekatere mogoče ljudi ne veste na pobudu recenzenta, sem tudi citiral tisti stenogram, ki je potekal v Zagrebu, ko je bila ta
seja zveznega sekretarja za notranje zadeve, nekaj repata, potem tudi tista odločitev. Nekateri veste, da je takrat začel takoj nekaj poročati črnogorski sekretar za notranje zadeve, rekel, mi bomo vse sredili, ne? Imajo avtobuse že naročene, imajo cisterno z gorivom, ne? Ker tam niso imeli goriva, ne? Pa 40 oboroženih policistov bojo pomagali pri vas vzdrževati javni red, ne? Tako da, zvedam, takrat je bila ta zgodba prekinjena in zvete, kako se je potem tudi zgodba končala. Zdaj, v nadaljevanju opisujem tudi te intervjuje, ki jih je imel takratni republiški sekretar in potem se lotim tudi 25. obletnice, letnice, bom rekel, delovanja Združenja Sever, od njenega nastanka, pa vse do let, konec leta 2019. Tako da v tem obdobju pač seveda opisujem tiste bistvene stvari, kar smo naredili v teh zadnjih 8 letih, drugače pa tudi zgodovina noter zapisana, tako da, če bo nekdo želel vedeti, kaj je bilo, kdaj smo začeli Združenje Sever, kot v tej knjigi najdem vse. V tej knjigi sem omenjal tudi različno sodelovanje, komuniciranje z predsednikom države, z predsednikom vlade, z državnimi organi in tako naprej, ki sem jih jaz imel, ki jih je imel kolega generalni sekretar, posebej tudi to naše sodelovanje in pregovarjanje tudi včasih, ne, okrog naših obveznosti tudi skupaj z Zvezo vojnih veteranov Slovenije, tudi s podvozom, namreč tudi pod podvoz smo komunicirali in seveda upozarjali oblast na stvari, ki nam niso bile všeč. Tako da, jaz mislim, da smo skoraj vsi, ki ste tukaj noter videli ali našli v tej knjigi, ker sem pač vsakogar, ki je imel neko vlogo, ki je bil na kakšnem posvetu, bo nekaj o njemu in nekaj zapisanega. Zdaj, 30. obletnica, veste, kako je potekala, je tudi generalni sekretar že povedal, tukaj smo imeli en posvet. Takrat smo rekli, da bomo izdali zbornik, ampak ne vem, ni bilo neke prave priložnosti. Tudi ta knjiga je malo kasneje šla zaradi korone. Tako da smo te referate, ki ste jih imeli, tukaj vidim Braneta, Ludežnika in tako naprej, te članek, te referate so objavljeni v tem zborniku. Mogoče se v tem zborniku kakšna zadeva tudi podvaja, ampak ni se dalo tega izpustiti, da se ne bi podvajalo, lahko pa je dobilo tudi zaradi tega, da bo branec dobil tudi ob tem občutek večje teže, ki je imela neka zadeva, ki smo jo pač večkrat omenili. Zdaj, kot sem rekel, v zaključku smo opisali to delovanje v 25. obletnici, tako da jaz bi tukaj nekako končal. Mogoče potem, če bo čas še dopuščal, eno zgodbico povedal, drugače pa bi predal besedo recenzentoma, pa bi dali prednost zaslužni profesorci, da spregovori. Mislim, moram, da sem tako povedal. Jaz sem tako povedal. Jaz sem tako povedal. Jaz sem tako povedal. Torej, ko me je dolgo čas povabil, to je bilo že pred več kot 3 letoma, če bi prebrala dopis in če bi napisala recenzijo, sem rekla brez pomislekov ja. No, in potem je sledilo pričakovanje in ko sem dobila rokopis, to je bilo pa v začetku leta 2020, sem ga resnično zelo pozorno prebrala in to v času, ko je bila popolna zapora in sem na fakulteti imela blažen mir, da sem se lahko poglobila v celovito besedilo. No in takrat sem potem napisala ta zapis, ki je objavljen tudi v knjigi, torej v tem zborniku oziroma knjigi na pot in z tega zapisa bom prebrala
nekaj misli, s katerimi želim opozoriti na pomen tega zbornika, predvsem za ohranjanje ustreznega kolektivnega spomina na to pomembno dogajanje o osamosvajanju Slovenije. Odlomke bom malo prebrala tako, kot so zapisani, prebrala lepo počasi, da bo razumljivo celotno besedilo, celo knjigo, kot ste si pa tako nekako v bližnji ali pa tajni prihodnosti prebrali. Torej, za začetek svojega zapisa sem izbrala misel Tatjane Bobnar leta 2019, ki se glasi: ne 100 ali 200 let, že nekaj let je dovolj, da od celovitih zgodb ostanejo le še ostanki spomina. No in ker v tej knjigi gre za celovito zgodbo, se mi je ta istočnica zdela izjemno primerna, zlasti glede na okoliščine, ki v Sloveniji trajajo že desetletja od osamosvojitve. Za slovensko družbo je po nastanku samostojne države značilno, da si zasluge za uresničitev te tako imenovane stoletne zamisli prilašča le peščica sodelujočih, in to tista, predvsem tista, ki je bila nosilka prevrata družbenega in političnega sistema, tista, ki je na pragu demokracije bolj ali manj prikrito pripela izrazito zanikovalsko držo in potrebo po uničenju vsega, kar je bilo doseženega v času samozgodnega, torej socializma, samopravnega socializma in skupne države Socialistične federativne republike Jugoslavije. Vladavina tako imenovanih pomladnih strank je zlasti po dosegi državne suverenosti oktobra 1991 v izjemno kratkem času z vsemi sredstvi upravljanja države in obvladovanja množične kolektivne zavesti dosegla, da so od kompleksne podobe predhodnega razvoja začenjali postajati le drobci spomina. Ta praksa ni bila naključna in tudi ne časovno omejena na neposredno porajanje samostojne države, temveč zajema vse obdobje tako imenovanega komunizma, kot to označujejo vse pretekle obdobje in vsa področja delovanja. No, prav ta prekrojevalska praksa samooklicanih borcev za demokracijo je spodbudila avtorja dr. Časa, da je pripravil to dokaj obsežno delo, v katerem je intelektualno pošteno predstavil eno od ključnih akcij, ki jih je opravila slovenska policija, takrat imenovana milica, v odločilnih razmerah za nastajanje samostojne države Slovenije. Obravnava akcije Sever je umeščena v tem delu v širšo sprožilno zgodovinsko dinamiko, v seznanjanje s pomembnimi delovanji zvezne države, s poskusi velikosrbske centralizacije in krepitve pristojnosti skupne jugoslovanske armade. Avtorjevo politološko poglobljeno in na množico različnih zanesljivih, podarjam zanesljivih virov, oprto predstavitev akcije Sever dopolnjujejo v vidi vrste sodelujočih, ki tako z imeni in priimki vstopajo v slovensko javnost in v njen zgodovinski spomin. Bodo zapisana imena in akcije bodo ostala, niso, kako bi rekla, samo elektronsko tekoče dosegljiva. Če ne bi bilo tega dela, poudarjam, ali če bi se posamezne zgodbe prenašale le v ožjem strokovnem krogu in omejenem prostoru, bi ostali mnogi, ki jih zanima dejansko dogajanje, brez ustreznih in verodostojnih opisov in razlag. Tako pa lahko vsakdo poseže po prepričljivih zapisih o dejstvih, ki si zaslužijo trajen upis v tako
odprlo eno spominsko knjigo narodne skupnosti in države. Naprej, če ne bi bilo tudi tega dela, bi mnogi lahko verjeli, da se je država Slovenija rodila le zaradi akcije strojevodi, ki so preprečili miting, prihod mitingašov z vlakom v Ljubljano. Ali, da ni bilo obsežnega sodelovanja med političnim vodstvom Socialistične republike Slovenije in republiškimi pristojnimi varnostnimi organi. Ali, lahko bi naštevali še različne druge pripovedi, ki se vrstijo s strani tako imenovanih drugače mislečih. Pa bo bolje, če bodo bralci, oziroma če bomo vsi skupaj bralci posegli kar po knjigi in si približali to, kar sodi v jedrni nabor individualnega vedenja in zgodovinskega spomina pripadnikov te narodne in državne skupnosti. V vidu bogatstvo spoznanj po pomenu akcije Sever je možen tekni iz cela, tako da se branje začne s predgovorom in nadaljuje po sistematično razvrščenju poglavij do konca, ali pa po kosih, odvisno od težišča zanimanja posameznih bralcev in bral. Po obeh poteh je mogoče pritrditi, da je s to knjigo dosežen namen, in sicer navajam predstaviti akcijo Sever in delovanje Združenja Sever na način, kot si to tudi zaslužijo vsi takratni miličniki, delavci organov za notranje zadeve oziroma policijski veterani in vsi drugi, ki so aktivno sodelovali pri razvoju demokratičnih in posamosvojitvenih procesov konec 80-ih let v Republiki Sloveniji. No, misli predčasnega predsednika in Zveze borcev Janeza Stanovnika je pa avtor in kramu in živovina. Torej, še nekaj besed. Torej, ne bom se spuščala v samo vsebino, vsi navzoči tukaj poznate, drugi, ki pa niso bili takrat navzoči aktivno, ampak kot gledalci televizije, kot poslušalci radija, kot iznemirjeni državljani oziroma občani, ki so spremljali, kaj se bo zgodilo, pa bodo lahko to prebrali v delu knjigi. Torej, poudarila bi še to. Glede na to, da se poskusi potvarjanja dejanskega osamosvojitvenega dogajanja v bistvu neprekinjeno stopnjujejo, je delovanje Severja posebno predstavljeno torej v petem poglavju, v šestem pa stopi v ospredje sporazumevanje s predstavniki države. Opise, analize in razlage posameznih pomembnih dogodkov in zavračanje poskusov njihovega predelovanja smiselno dopolnjujejo različni dokumenti vse v 8. poglavju knjige, ki so nastali v 25-letnici združenja in po 30-letnici obletnici akcije Sever. To je že v čas omenil in tega ne bom zunavljala, gre pa za govore, strokovne in znanstvene prispevke, poročila društva v članke v močnih strokovnih nasiljih in tako dalje. Skratka, zelo celovito je predstavljeno vse, kar je pomembno v razvezi delovanjem. Torej, duhovno vezivo vseh teh pričevanj je prepričanje, da se organiziranega in množično izvedenega osamosvajanja slovenske narodne skupnosti ne more in ne sme skrčiti stranske razlage in poveličevanje zaslug peščice, tako imenovanih zaslužnih, da so se, torej, tem, da so se korenine uporniškega in svobodoljubnega delovanja na Slovenskem razvijale od majstrovih in tigrovskih borcev, ter se posebej ukrepile v partizanskem narodnem osvobodilnem boju in znova oživele v času osamosvajanja. To je posebej poudarjeno v zadnjem poglavju, ki vsebuje tudi kronološki pregled akcije Sever od 1986 do 1. decembra 1989, ko je bil preprečen prihod mitingašev v Slovenijo. Mimo grede sem že malo pregledala zelo kompleksno obravnava okoliščine v drugi polovici 80-ih let dr. Božo Repe, ki ga pa danes ni tukaj in zelo priporočam, da si osvežimo s njegovim prispevkom tudi na takratno dogajanje
odločilno vlogo potem odigralo moštvo v glavnem, katerega predstavnike lahko zdaj tudi sama tukaj vedno vidim. Rana bi še citirala eno misel, ki jo je kasneje povdaril Mario Sivisar, takrat poveljnik posebne enote milice uprave za notranje zadeve, ko je ocenil takole ta preprečen prihod ljudi v našo Slovenijo. Navaja, odločnost političnega vodstva je dala moč narodu in slovenski milici, da smo temu lahko rekli ne. Samo zavest, da je prav, kar počnemo, je držala visoko moralo moštva, ki je bilo tisto mrzlo noč 30. novembra pri minus 15 stopinj Celzija na tej cesti. No in zdaj še samo nekaj besed za konec. Torej, že pogled na kazalo kaže na to, da je knjiga sestavljena torej iz množice raznolikih besedil, ki pa jih je avtor dr. Tomaž Čas povezal v skladno celoto in tako uresničil namen dela. K zaupanju v verodostojnost vsega zapisanega v tem delu pa nedvomno prispeva sam avtor, katerega izhodiščni spoznavni položaj določa izjemno bogate praktične poklicne izkušnje dela v varnostnih službah na vseh ravneh, ki jih je pozneje intelektualno in čez potoma intelektualno nadgrajeval z družboslovnim znanjem ter raziskovalno dopolnil z doktoratom znanosti. Ne le strokovna, temveč najširša javnost je lahko vesela, da so ji iz prve roke, torej dosegljiva spoznanja, ki so za posamezne osebe in končno za celotno skupnost lahko neusahljiv vir za oblikovanje in krepitev občutka samozavesti in ponosa. Pa še zadnji stavek. Uporabna vrednost tega dela torej nikakor ni ozko omejena na varnostne izobraževalne programe in ustrezne poklicne usmeritve, temveč lahko na različnih področjih delovanja služi to delo tudi kot orožje, v Brehtovem smislu knjiga je orožje, ampak v zidu je treba pokeni. Hvala. Varnostnim sistemom je prav gotovo to ena dodana vrednost na kvaliteta
ki se jo potrebujemo in ki se zahteva pri tovrstnem pisanju. Torej, glede na to, da se ukvarjam za teorijo organizacije, organizacijo in menedžmentu, sem poskušal iz tega vidika gledati. Nisem se hotel skušati na področje eminentnih avtorjev, sociologov, kot tudi politologov in pa naprej. Zato mi je recimo zelo zanimivo to, da so ta vsebina, ne, dajo pogled v organiziranost, delovanja policijskih formacij, različne slike organiziranosti, ne, ki v bistvu ravno nam strokovnjakom dajo priložnost, da lahko primerjamo recimo delovanje teh sistemov. Ne. Zdaj, ta raven poročevanja, ne, je da za neko širšo publiko, ne pomembno, kaj se vendarle gledam, da je to tudi učbenik pri določenih izobraževanjih. In takrat bo morda tudi ta moje opozorilo na to, da ta segment teh zapisov prav to tudi pomembno. Tukaj sem morda nekoliko kritičen, pa ne, da bi imel kakršnekoli negativne stave misli, ampak recimo v tistem obdobju, torej poskušal sem se oživeti v tisto obdobje, v tisti sistem zvez, v tisto delovanje in nekako sem ugotovil, da je relativno visoko število, torej to je moje mnenje, visoko število koordinacij bilo pred to akcijo. Zdaj, tle na to lahko gledamo iz različnih kotov, morda na eni strani ravno na ta problem, ki se pojavlja, o čemer bi nekoliko kasneje rekel, med legalnostjo in legitimnostjo delovanja v tistem času, na drugi strani morda na nesposobnost pri višjih ravneh za pravočasno delegiranje, recimo in da nižjo organ in tako naprej. Ta del se mi zdi, da bi z vidika organizacijskih ved prav gotovo zaslužil še dodatno poučevanje. Seveda, v času načrtovanja ni nič narobe, če se ljudje sestajajo in koordinirajo, usklajujejo. Seveda, ko pa zadeva gre v izvedbo, je pa pravzaprav to lahko kar ena taka, bom rekel, spotika oziroma in problem pri operativnosti. Zelo pomembno se mi zdi tudi poudariti to, kar sem napisal, da v bistvu gre tle pri tej akciji Sever za praktični preizkus delovanja večjih formacij, redne rezervne milice, torej neposredno pred osamosvojitvijo oziroma osamosvojitvenim procesom. To je le dalo neka znanja, neka vedenja na različnih nivojih, ki se prav gotovo bila potem uporabljena tudi samih procesih osamosvajanja, sedmi vojni in tako naprej. Potem sem nekoliko kritičen na podlagi istega sistema zvez, ki je bil takrat na voljo, se mi zdi ta organiziranost, divizijska, ki je bila torej, da gre vse informacije na vrhu, potem nazaj na drugi vidi v drugi divizijski del. Tle sem nekoliko kritičen, tle je bila še takrat priložnost in tudi dinamika časa je bila taka, tudi kako drugače delovalo. Ampak to je v bistvu, kot rečeno, lepote, egzaktno, dobro napisano, je pa to priložno za raziskovalce. Seveda to, kar jaz zdaj govorim, niso temeljne vrednosti, mislim, da zgodovina, dr. E.T., emeritus profesor, dr. Maca Jokan, bolj dala širino te knjige na drugačen način, ampak da sem pač to je pa morda nekaj besed o tej nihanju med zakonitostjo in legitimnostjo. Prav gotovo so ravno tista obdobja, kjer gre za neke prehode, ker ne ve se, kaj je in kaj ni. In ima nekdo nedvoumna, jasna, bom rekel, legalna pooblastila, legitimno pa že razmišlja naprej in drugače. Torej gre za ta razkorak, ki se pravzaprav ves čas v življenju pojavlja, da zakonodaja morda nekoliko kasni za tistim, kar širša javnost čuti. To mislim, da so bili vsi akterji na vseh nivojih temu s tem soočeni, da ima v bistvu na osebni ravni vsakdo možnost in priložnost, da se odloči, da se pasivizira in zapre in nič v tem
kulture, torej nihče mu ne more nič očitati, ne. Tle pa je šlo za to, da je vendarle tudi od najvišjega nivoja, od sekretarja Ertla, kar je že bilo omenjeno, je bilo nedvomno jasno, da so ljudje poleg tega nihanja, ki so ga čutili med legalnostjo in legitimnostjo, delovali legitimno. Zato sem tudi upozoril avtorja, da se mi zdi priložnost, da vendarle tudi to povemo, ne, da je nedvomno to, Zagrebu, sekretarja Ertla, ki je v bistvu tu na eni strani zavezan k neki legalnosti, pa je legitimno deloval, odločno povedal neke stvari. Morda ravno teh, šele teh časih veternih, ko morda še preveč čustveno gledamo na našo 30-letno zgodovino, pozabljamo na neke te mozaike in detalje in probleme in subjektivno tudi na te stvari gledamo. No in zdaj, ko se recimo tudi zvezdni arhivi, ko bo morda iz kakih zapisov tam kaj več tega, reč potem bo legitimnega iz ust slovenskih najvišjih vodij takrat, možno tudi prebrati to verjetno priložnost dobra, da bi se to v naslednjih zapisih ali morda zapisih kogarkoli drugega od vas tudi osvetljivo, kako je pomembno povedati, ker to vejo tisti, da je vodje, vodilni predstojniki, kako je to lahko problematično. Zdaj, knjiga bo seveda naletela na različne percepcije, kar je vsem normalno. Jaz mislim, da je treba biti tudi do kakih zapisov na osebni in sistemski ravni strpen, ravno iz razloga, ki sem prej rekel, da so stvari zapisane. Kot rečeno, tukaj so kvalitetno napisane tudi z argumenti, čestitke vsem ostalim avtorjem, ki so sodelovali pri 25-letnici, kar je tukaj objavljeno in tudi 30-letnici, torej tudi to je dobro, da je zapisano. Seveda pa, kot rečeno, meni, jaz sem zdaj omenil samo generalno dva, tri izzive iz vidika organizacijskih red, ki se mi postavljajo, recimo, in ki bi bilo vredno poučevati mimo katerih, ki se bo težko šlo, če se bo lahko naprej videlo, tako da vedno pa in vseh ostalih disciplin prav gotovo še več možnosti. Avtorju seveda čestitam tudi vsem, ki so sodelovali pri knjigi in vesel sem, da lahko beremo to in da bodo tudi vsi zanamci lahko prebrali o teh zelo pomembnih dogodkih nastajanja slovenske zgodovine. Hvala lepa. Zdaj, če je kakšno vprašanje, smo tudi na razpolago, kot sem zvedel, da tudi sam lahko kakšno vprašanje odgovori. Jaz sem rekel, da z 10 vprašanj, to tako je. Enajst. Republike večnosti veliko možnost, da spremenimo tudi republiško.
reformistično vodstvo z notranjim ministrom, ki je imel svojo milico. In milica je stradunje takrat delovala zakonito, legitimno pa še legalno. Ker za prevrčitev takega števila ljudi, ki bi v Sloveniji naredili isto, kar so naredili v Vojvodini na Kosovu in Črni gori, je bila lahko samo milica, tista, ki je to lahko naprežila. Akcija Sever je stolika, potem razmišljam, tudi volitve Slovenije, ne slovenska milica. Slovenija v tistem času ujela čas. Ne to ono tak, da nekaj trpen se vrlo, ampak pravi čas. In to je bil tudi sprožitveni dejavnik za slovensko vse na prostem kranju, da so začeli razmišljati o Marijska Roška. Kot veste, smo imeli vse načrte obrambe narejene na vzhodu in zahodu varianta, ne bo šlo dobro vedno, seveda je bilo načrte ni bilo za Marijska Roška. In akcija Sever je bila tista, ko je Marijska Roška toliko, tudi kasneje in potem še drugi naši vojni policije, da ostali smo sami in čim prej naredimo načrt varianta B, v kateri smo se odlovali, da postavimo dejansko slovensko milico v tistem času na Marijsko Hrvaško. In načrt, ki so se delali za Marijsko Hrvaško, so se delali v stari politični strukturi, to se premalo podalja, v Socialistični republiki Sloveniji in z ostalimi spremljenimi mene socialistično črtala in z, da rečem, socialistično mit. Čeprav nekaj danes prvo hmetno dodaje, pa to je prva komunistična milica, mi smo pa zdaj na milice do konca. To ni res. Mi za, da rečem, preobrat iz republike v državo, mi smo zaposlili novega kadra v milici, samo stare strukture, bivši člani Zveze komunistov Slovenije in nišče. Novega demosovega policista in mladamega Sredoša. In tudi novega demosovega policista še na akciji SEK, ker se demosko še ni hrvnil. Tako, da ko sem povedal to, da bi bilo potrebno tudi enkrat razmisliti, jaz sem se tudi v svojo knjigi to omenil, da je treba tudi razmisliti malo alternativni zgodovini. To, kar zdaj evropski zgodovinari radi piše. Kaj bi bilo, če bi Slovenija dobili? Kaj bi se zgodilo, oziroma se ne bi zgodilo nič ni tega? To so vse aspekti, ki jih je potrebno proučiti in o teh razmišljati. In če se bodo arhivi tudi v slovansko odprli, bo verjetno priložnost, da bo ta knjiga kot orožje, kot je slikovita rekla, svoja recenzorka, doktorica, lahko odprlo še določeno vprašanje in danes v tej knjigi verjetno niso bila objeta, ker bo nujno tudi z mojim poročim analizirati in tudi zapisati. Ja, hvala lepa za ta prispevek, oziroma to predložitev. Seveda, ena je tudi ta tajno pripravljanje variante, kako bomo dovolovali meje za Hrvaško. Dejansko smo že tisto prejšnji čas, ko smo konec leta 1989, oziroma začetku 90. leta že imeli izdelano kompletno sistemizacijo, organizacijo in tako naprej. Potem je bila tudi ena knjiga nastala, ker je bilo takrat ogromno knjiga dela in tako naprej. Tako da, marsikatero poglavje, ki je tudi noter, ne, tudi v tem je nekaj napisanega, ne, bi lahko nastal širši članek, ne, ali pa tudi knjigo, ne, tako da se strinjam. Je še kdo?
Če ne, ne samo kako zgodbo povem. Ampak to je bolj nekakšna zadeva, ki jo malo kdo seveda pozna. Mogoče celo Istra, nekaj malega. Ko sem ustanovil to šolo, ki jo sedaj vodim, ne, sem potem ne vem niti točno za kakšen stik prišel, kot me je notranji minister ene afriške države povabil, da pridem do njega in je želel, da bi pri njih spostavili sistem izobraževanja, ki ga imamo v naši šoli, in pa tudi malo širše, da bi imeli potem policijsko akademijo, tudi za policiste in pa za zasebno varovanje. Jaz sem se temu odzval, da smo s kolegi v šoli pripravili en velik projekt, zelo veliko truda smo vložili to pripravljali, začenjali pripravljati programe, pripravljali tudi en osnutek zakona, kako ga bi morali postaviti, da bojo lahko potem tudi vse te zadeve izpeljali. Povabili smo bili potem na obisk, tako da na tem obisku smo bili pri ministru za notranje zadeve, na kolegijo direktorja policije njihove, potem pri direktorju njihove nacionalne šole, bili smo pri pripojeniku mejne policije, pri ministru za izobraževanje, tudi pri predsedniku senata, ki ga imajo tam v državnem zboru, tudi pri šefu službe državne varnosti. Vsi so to zadevo podpirali, imeli smo vse na video, projekcije in tako naprej, navdušeni. Ampak v tej državi je bila pač taka stvar, da o tem odloča predsednik. In seveda, tako mi smo bili že pet dni dan, ko smo hodili po te stvari razlagali, zdaj kot naslednji dan bi pa naj bili sprejeli pri predsedniku države. No in zvečer, mislim, da ura bila je šest, neko pride k nam, moram reči, nas so sprejeli kot državnike, ne bi smo posebno hišo zavarovano z šestimi policijski, vozili so nas tako, kot je to treba, ne. No, in okrog šeste ure pride šef državne varnosti, tja, brez neki bled, pa še ga ima zraven, ne. Pa je rekel, da ne bo nič z jutrišnjim sestankom pri predsedniku, rekel, da so dobili podatek, da sem bil jaz eden izmed visokih policijskih šefov, glavni krivec za razpad Jugoslavije, saj sem vodil akcijo Sever, ki je vodila bolj v razpad Jugoslavije. Zdaj, ni mi nikaj hotel povedati, ne, kdo je to, ampak jaz sem potem kasneje seveda zvedel, da so preko francoske obveščevalne službe prišli do teh podatkov, preko Srbov in pa še nekaterih drugih. Država, tako da je potem ta posel padel, ne, in se je vse zaključilo, tako da vidite, da ta akcija odmeva tudi širše, tudi druge, ne, tako da nismo mogli potem več izpostaviti tega stika, ker sem bil pač nepravil. Ja, označen na teh način. Zdaj rekel, moram eno tako zgodbo prijatno povedati, ne, kakšne posledice lahko imamo, ne, so, ne, če pač nekoč nekje nekaj takega storiš, ko smo mi storili seveda za akcijo Sever. Tako da vse verjetnosti stanovnikove besede veliko pomenijo, da je res ta akcija en velik preseg v tem zgodovinskem obdobju. Zdaj, če ni več kakih vprašanj, ne, potem boš to ti zaključil, ti vse verjetnosti še znaš kaj povedati za zume. Ja, ja, hvala lepo vsem tri sodelujočim pri predstavitvi vsebine te današnje knjige. S tem dejansko zaključujemo ta uradni del, dokaj čas bo še na razpolago, če bi kdo želel še kaj od tega. Vse ostalo se postavlja, pa vabim še na en kozaček osvežitve v prednjem prostoru, pa da tam brez teh formalnih tehničnih pripomočkov še kakšno rečemo o knjigi in o področju. Člane upravnega odbora, pa sem toliko obveščam, da tam ob 16. uri bomo se poskušali zbrati na vodnikovi na seji. Če bom, ker je malo prometne zagate, bom počakal, da se preremo vsi. Hvala lepa.